pozdravljeni, spoštovani gledalci, poslušalci Radija Krka. Zopet se oglašamo iz prelepega okolja za osnovno šolo Drska, kjer že tretjič zaporedoma prirejamo košarkarski turnir 5x5. V prečudovitem popodnevu se je zbralo 8 ekip iz širše okolice, ne samo z Novega mesta, tudi ostalih občin. Pomerili se bodo v košarki na dva koša, kajti to je prava košarka. Mislim, da bo zelo uspešen turnir, ker so prišli iz vse povsod tekmovalci in upam na fair play in zelo lep popoldan v okolju, kjer mnogi otroci preživljajo v krajevni skupnosti Drska lepe trenutke in upam, da vsako leto bo število se povečalo in predvsem mladih ekip sem zadovoljen, da se vsako leto prijavi vsaj ena mlada, nova ekipa. To pomeni, da delamo v športnem društvu Drska prav in v pravi smeri. Še enkrat bi se zahvalil seveda tudi našemu pokrovitelju krajevni skupnosti Drska, ki nam to vsako leto omogoča. Nova in stara predsednica krajevne skupnosti Drska Mira Retelj ima prisluh za šport in upam za bodoče, da ga bo tudi imela. Tako da sem še enkrat lep športni dan, popoldan iz krajevne skupnosti Drska. Čao, vidimo se pri sledno leto. Takole, spoštovani košarkarji, plesavke, prisotni leto oziroma še nekaj več je na okoli. Dobrodošli spet v krajevni skupnosti Drska. Začne je za osnovno šolo Drska, kjer se bo čez nekaj minut začel že tretji nočni košarkarski turnir 5x5. Lepo zdrav tudi v mojem imenu, jaz vas lepo pozdravljam, želim vam, da se borite v športnem duhu. In mi se na tem mestu, ker je to moj način prvi javni nastop, zahvalim predsedniku športnega društva Drska, Matejažu Papežu. Še 20 sekund, jej! Vabim najprej tretjo vrščeno ekipo športno društvo Straža, da pride po pokal in medalje. Aplauzo! Počaš tu dele, kam ti ti? Ekipo, ki osvojila se v boju, zasedla ekipa Šentjerneja! Štiri
Kot smo že prej slišali, po drugem boju je še tretjič zapored prvo mesto na nočnem košarkarskem turnirju za pokal ŠD Drska osvojila ekipa Oreka računovodstvo. Pravim, to je za pokal krajevne skupnosti Drska. Seveda se je vsa predsednica podeljuje medalje. Predsednica ne bo več poštene. Kaj ima nisi dobro? Najbolj atraktivnih potes in odločil tekmo za tretje mesto, to je David Mrvar. Uradni del današnjega turnirja. Hvala lepa vsem igralcem in obiskovalcem. Ej, prste, ej!